javni prostor vedno nagovarja z nečim, ali nam hoče nekaj prodati, ali nas hoče politično prepričati. Tokrat nam pa javni prostor daje nekaj, kar je fajn za ljudi, se pravi za knjige, in te knjige lahko pravzaprav še podelimo z drugimi. In zato je to fajn. Za avtobusne postaje smo se odločili v prvi vrsti zato, ker v Sloveniji ni navada, da bi ljudje brali na avtobusu in se nam je zdela to lepa priložnost, da damo knjige na avtobusno postajo, si jih ljudje vzamemo in berejo na avtobusu. Ja, pa še zato, v bistvu, ker smo v Bunkerju se že par let ukvarjamo s premislekom o tem, kako lahko promoviramo ali pa spodbujamo neko menjavo med ljudmi, ki ne vsebuje denarja. Kako lahko te stvari počnemo skozi umetnost in kulturo in kako bi lahko pripravili nek prostor, da bi se ljudje lahko izmenjevali stvari in se s tem polepšali dan, in so se knjige v javnem prostoru na avtobusnih postajah zazdele v tem trenutku najbolj primerne. So tak lep artefakt, ki ljudje radi primejo v roke, so zgodbe, ki se ljudje izmenjujejo in so bile podarjene od ljudi ljudem. Kljub temu, da je knjižnica še zmeraj dosti transparentna, pa v bistvu zaradi skupka enih pogojev, ki smo se jih zadali. Zaradi tega, da imajo knjige na tečaje. Pri projektu Proga 10 knjige mi je blazno veliko pomenilo na začetku sodelovanja z ROMPom, ko so prišli mladimi industrijskimi oblikovalci, ko so prišli z idejo knjige z ročajem. V otroštvu nisem hotela jesti in so me starši vedno prinašali okrog s tem, da so rekli, da bo za kosilo meso z ročajem. To je pomenilo piščančje bedrce. In pa potem sem jaz to pojedla, ker mi je bilo tako všeč, da ima meso ročaj. In tukaj sem imela tako eno podobno fascinacijo. Ta ročaj je bolj pomemben zato, ker ko ti knjigo prineseš domov, te pač spominja na to, da ni tvoja in da je lepo, če jo vrneš. Ta zadnja misel se pa navezuje v bistvu na to idejo, ki jo preizkušamo v Bunkerju pri projektih v zadnjih letih. Kaj se dogaja s človeškim karakterjem, kako je, če nekaj dobiš, kako je, če nekaj daš, kako ljudje reagirajo. Ker zdaj je bilo plazno zanimivo opazovati, kaj se bo s temi policami dogajalo. Bojo te knjige krožile, ali bojo izginile in tako naprej. Vemo, da imamo vsi probleme z vračanjem knjig v knjižnico in da so to eni taki cmoki v grlu, ampak tukaj gre za eno drugo gesto, se pravi, da nisi kaznovan za to, če zamudiš, da knjige ni nujno, da jo prebereš, tako jo sam pogledaš. In to je najlepše po teh projektih, da imajo eno tako dimenzijo, ne vemo, kaj se bo zgodilo. Osnovna ideja projekta je nastala v želji po sodelovanju z Europlakatom, ki so naš dolgoletni partner. Ko smo iskali zanimiv način uporabe njihovega uličnega pohištva, smo tako prišli do ideje o javnih knjižnih policah. Pri Europlakatu smo z organizatorji projekta Proga 10 knjiga sodelovali že od same idejne zasnove projekta pa do realizacije oziroma nameščanja knjig na avtobusnih postajališčih. Ker se naša družba ukvarja med drugim tudi z vzdrževanjem avtobusnih postajališč v Ljubljani, smo organizatorju nekakšen naravni partner pri tem projektu. Idejo smo z veseljem podprli, ker gre za družbeno koristen projekt, ki bo marsikateremu obiskovalcu in domačinu v Ljubljani polepšal poletni dni. V sklopu prestolnice knjige je bil naš namen, da spodbudimo projekte, ki izstopajo iz siceršnjega dogajanja na področju kulture. Tukaj smo se seveda osredotočili na knjigo in ravno ta projekt je že po mnenju strokovne komisije čisto poseben, ker ne samo, da oživlja javno površino, predvsem avtobusne postaje, ampak povezuje
celotni člen knjižne verige, avtorje, založnike, knjižničarje in bralca. In tako na nek način posebej spodbuja knjigo in branje, predvsem pa spodbuja dostopnost knjige. Knjiga se, ali jo dobiš v knjižnici, ali greš po njo v knjigarno, skratka, tukaj pa tako rekoč knjiga samo pride k tebi. Zato se mi zdi, da je ta projekt še prav, da bo na en poseben način upozoril na to, da je knjiga povsod in da jo lahko tudi uporabljamo povsod, da je predvsem uporabna v vsaki življenjski situaciji. Študentska založba se itak primarno ukvarja z literaturo in s promocijo kakovostnega leposlovja. Tako da nam je seveda zanimiv vsak projekt, ki nekako, bom rekel, spodbuja ali pa nagovarja ljudi k branju kulturi. In projekt branja na avtobusni postaji oziroma avtobusih je definitivno ena taka, bom rekel, nek svež pristop, ki se nam je zdel dovolj zanimiv, da smo ga podprli. Zdaj, seveda je ideja tega projekta Proga 10 zelo blizu tej znani ideji, ki jo poznamo iz spleta, Book Crossinga, ki se predstavlja svet kot eno veliko knjižnico, kjer se na neke vrste odprtokodni sistem šera knjige znanje, kar se nam zdi pravzaprav kot inštituciji, ki se s temi pojmi ukvarja, zelo zanimivo. So izjemno pozitivni, ljudje so presenečeni, da lahko vzamejo knjigo iz brezplačne knjižnice, da lahko vzamejo domov, si jo tudi pogledajo in se mi zdi, da gre za lepo obogatitev mestnega življenja. Od 22. junija pa do danes, prav do 5 dneh, smo razdelili 1700 knjig. Ljudje so pa tudi že podarili kar nekaj knjig na vsaki postaji, kjer so kavlički, so žepki, kjer se knjiga lahko podarili. Projekt se mi zdi super, zdi se mi, da se bo tako lažje knjiga približala pač množicam in ja, zakaj ne, na tak način. Velika pomoč mladim in starim glede na to, da se zapiramo vase in pač s knjigam se nekako ne bomo zapirali vase, ampak bi si lahko nekako širili ta obzorje. Pa tudi v bistvu na avtobusih se ponovadi ljudje ne vejo, ali bi se kakšen pogled namenili komu, ali bi raje stran pogledali. Mogoče knjiga lahko tudi reši človeka na ta način.